Zemlja ni last človeka. Človek je last zemlje. Vse je zvezano med sabo, prav kakor je družina povezana s krvjo. Človek ni stvarnik tkanine življenja, marveč le nitka v njej. Kar dela s tkanino, dela samim seboj. Kar se zgodi zemlji, se zgodi tudi njenim otrokom. Kako se da kupiti? Ali prodati nebo in toploto zemlje? Svežina zraka in bistrina vode nista v naši lasti. Kako je boste tedaj kupili? Vsaka ped te zemlje je sveta, vsaka listitajoča se vorova iglica, vsako soncepeska na rečnem bregu, vsaka meglica sredi temnega gozda, vsaka žuželjka je sveta. Del zemlje smo in ona je del nas. Dišeče trave so nam sestre, jelen, žrebec, veliki orel so naši bratje, skalnati vešaci, sončni pašniki, toplokonjevo telo in človek. Vsi sodijo v isto družino. Svetlikajoča se voda, ki teče po brzicah in rekah, ni le voda, je kri naših prednikov. Ne pozabite, da je ta voda sveta. Svojim otrokom morate povedati, da je sveta, da vsak odsev v bistrem jezeru pripoveduje dogodke in spomine. Žuborenje vode je glas očeta, mojega očeta. Reke so naše sestre. Tešijo nam željo. Zato morate rekam izkazovati dobroto, kakršno izkazujete sestri. Človek tega ne razume. Njemu je kos zemlje enak, kateremu koli drugemu kosu zemlje. Tuljec je, ki pride po noči in vzame zemlji vse, kar potrebuje. Ko si jo podvrže, gre naprej. Svojim otrokom jemlje zemljo in ni mu mar. Do matere zemlje in brata neba se vede kot do stvari, ki se dajo kupiti, naropati, prodati kot živina ali bleščeč nakit. Njegov pohlep bo uničil zemljo in za sabo pustil le opustošenje. Ni kraja, kjer bi se spomladi slišalo brstenje listja ali drget mušičih kril. Le kaj velja življenje, če človek ne more slišati bokanje samotnega kozoroga ali nočnega prepira žab v močvirju, mehkega zvoka vetra in vonja pomladne sape.
Največje bogatstvo človeka je zrak. Vse živo si deli isti dih. Žival, drevo, človek. Človek pa kako da ne opaža zraka, ki ga vdihuje. Veter, ki je dal prvi dih mojemu dedu, bo sprejel tudi njegov zadnji izdih. Varujte zemljo kot svetinjo, kot kraj, kamor bo človek hodil tihovat veter, oslajen z vonjem poljskega cvetja. Človek se mora vesti do živali kot do svojih bratov. Kaj je človek brez živali? Ko bi živali ne bilo več, bi človek umrl od silne duhovne osamljenosti. Karkoli se zgodi živali, kmalu zadene tudi človeka. Na svetu je vse povezano. Zemlja ni last človeka. Človek je last zemlje. Oskruniti jo pomeni oskruniti njenega stvarnika. Ljudje bomo izginili. Morda celo prej, kot si mislimo. Ne unečejte si posteljo. Neke noči se boste zadušili v lastnih iztretki. Ko boste izginjali, boste plameneli v ognju Boga. Ki vas je privedel sem in vam dal oblast nad to zemljo. Čemu pobijajo in krotijo živali? Čemu je sredi gozda toliko človeškega vonja? Čemu je pogled na zelene hribe pretrgan z govorečimi žicami? Kje so goščave? Ni več! Kje je orel? Ni ga več! Življenja je konec! Začenja se boj za obstanek!
s svojimi sencami bežala naprej. Nikar! Če pojdete vi, pojdejo tudi vrtovi. In če pojdejo vrtovi, pojdejo tudi ptice. In če pojdejo drevesa, vrtovi in ptice, pojde tudi ljubezen. In če pojde ljubezen, vendar drevesa ga niso poslušala in so bežala naprej. Šel je popotnik skozi atomski vek in ko je bil že dovolj visoko, se je ozrnil vzdolj. Grenke je tvoja solza. Zakaj je tako grenka? In še predno je popotnik mogel reči svoj običajni ne vem, je ptiček umrl. Vzel ga je roke in ga odnesel tja dol, ker je ležal atomski vek, da ga pokoplje. Vendar zaman. In zasadil rožo nanj.
Šel je popotnik skozi atomski vek in je srečal človeka, ki je razložil njegovo dušo. Razložil jo je, zložiti pa je ni več znal. Popotnik mu je plačal, kar je terjal, spravil tako razloženo dušo v kovček in je šel naprej. Od psihiatra do psihiatra. Da bi jo znova zložili, a vse zastonj. In ko je nazadnje, truren od vsega tega, pozabil kovček v čakalnici, je imel težave v uradu za najdene predmete, saj ni znal povedati, kakšna je bila njegova duša. Vse, kaj je vedel, je bilo to, da je bila razložena. Takšnih, razloženih duš pa je dosti in vsak dan več. Šel je popotnik skozi atomski vek in je dobil službo. Nočno. V kombinezonu, gumijastih škornjih in z brizgalno v rokah je hodil po ulicah in zbiral umazanijo. Pa je našel tam rdečo vrtnico. Pobral jo je in očistil in si jo zataknil v grudnico. Kako naj ti povrnem? Ne osuj se, dokler bo v mojem srcu še kaj veselja. In še prednje je zgovoril do kraja, se je roža osnula. Čudno je pomislil. In se kar tak v kombinezonu in gumijastih škornjih spustil v svoje srce. In ko je tak hodil po njem, se mu je zdelo, da hodi po mrakotnih, zatoklih, preskočnih kanalih, kamor vse noči izbira umazanijo, ki jo na ulice odlaga atomski vek. Zdelo se mu je, da ve, zakaj je roža ovenela. Popotnika. Kamor prideva, prideva. In sta šla. Tretji se jima je pridružil, ne da bi vprašal, kam gresta. Vesel, da je nazadnje našel pravo pot. In tako je bilo s 4. in 6. in 10. in 1000 in 100 000. Kam gredo vsi ti ljudje? Za nama. In ne vedo,
da midva ne veva, kam greva? Ne? Torej ji morava povedati. Nikar, to bi naj ostalo glavo. Rajši se ločiva in pojiva vsak svojo pot. In sta se ločila. Za njima pa je nastal tak trušč in hrušč, da se je od njega tresel ves atomski vek. Vse se je prepiralo, katera od poti, ki sta jo ubrala ona dva, je prava. In še prednji je prišel popotnik tako daleč, da bi bil varen pred krvjo, je začela teči kri. Sveta od nje je stal na pobočjih časa in gledal navzdol po atomskem veku. In je bil žalosten. Tako, da ga je celo žalost zapustila. atomski vek in ni bil več popotnik. Bil je usoda in je grmel na aluminijastih krilih skozi noč, pogrinjajoč zemljo s preprogami smrti. In ko je pustil za seboj, kar je pustil, je rekel svojemu srcu: Zapahni svoje duri, da se skrijem vate. In ko je bil tako skrit, je nanje potrkalo. Kdo je? Odpri. Odprl je in zagledal pred sabo deklico take lepote, da je onemel. Pojdi s menoj. Šla po preprogah smrti.
pa si? Bila sem, dokler me usoda grmeča skozi noč ni spremenila po svoji volji in svojem okusu. Poglej. Kje so tvoje oči? Tu, vzemi jih seboj, za spomin. Ne bodo ti v nadlego, saj že dolgo ne jočejo več. In po pepelu je gazilo krdelo gnusnih demonov. Ko so prišli do kraterja, so planili van in pili. In ko so se napili, so obrisali usta, ki niso bila usta. S rokami, ki niso bile roke. In se zazrli z očmi, ki niso bile oči, navzgor v njegovo srebrno gondolo. Kdo ste? Tvoji vnuki! Atomski ljudje! This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. The end of our elaborate plans. The end of everything that stands. The end. No safety, no surprise, the end. I'll never look into your eyes again. Can you picture what will be? So real, madness and free. Desperate. I'm sorry.
stranger's hand in a desperate land. Lost in a romance, wilderness of pain, and all the children are insane. All the children are insane, waiting for the summer rain. This name